Demokratične institucije, ki temeljijo na svobodni odločitvi, na zaupanju, pravičnosti in solidarnosti, so zelo krhke in ranljive. Že nekaj nezaupanja in nesoglasja lahko grozi njihovo delovanje. Zato je potrebno vedno znova opravljati nesporazume ter vedno znova premisliti pomen takšne zveze in njen nadaljnji razvoj. Moram pa reči tudi na začetku, da to ni predvolilni shod, ampak je javna tribuna, razmislek o Sloveniji in Evropi. In danes nas bodo nagovorili najprej gospod Holger Hajbach v imenu Konrad Adenauer Stiftung. Z njihovo pomočjo je sploh prišlo do te javne tribune. Potem naš osrednji gost, dr. Hans-Gert Pöttering, nekdanji predsednik Evropskega parlamenta. Nato nam bo spregovoril dr. Milan Zver, vodja slovenske skupine Evropske ljudske stranke, Marjan Podobnik, predsednik Slovenske ljudske stranke, Janez Janša, predsednik Slovenske demokratske stranke. In z nami so tudi kandidati na naši skupni listi za Evropski parlament. Po zaključku seveda ste povabljeni na sproščen pogovor ob kavi, soku in prigrisku.
Še prej pa moram povedati, da naši gosti bodo govorili v nemščini in kdor želi, naj dvigne roko, dobi zvočnik oziroma dobi slušalke, kajti zadeva se bo prevajala simultano. Tudi, če niste vzeli, lahko še dvignete roko in dobite. Torej, lep večer vam želim in mislim, da se bomo lepo imeli. Najprej pa seveda beseda gospodu Holger Heubachu, da spregovori nam nekaj besed o Konrad-Adenauer-Stiftung. Izvolite. Meine sehr geehrten Damen und Herren, einen schönen guten Abend. Unsere Ehrengäste sind ja bereits begrüßt worden, lieber Herr Pöttering. Es freut mich ganz besonders, dass Sie heute hier sind. Nicht nur, weil Herr Pöttering als ehemaliger Präsident des Europäischen Parlaments natürlich sehr viel zu dem Thema beitragen kann, was wir heute Abend diskutieren werden. Er war auch lange Zeit Vorstandsvorsitzender der Konrad-Adenauer-Stiftung und ist jetzt Beauftragter der Stiftung für Angelegenheiten der Europäischen Union. Ich wollte gerne die Chance nutzen, ein klein wenig etwas zur Arbeit der Konrad-Adenauer-Stiftung zu sagen, weil Sie sie vielleicht nicht alle kennen werden. Die Konrad-Adenauer-Stiftung ist eine deutsche politische Stiftung, die in mehr als 100 Ländern mehr als 100 Auslandsbüros unterhält und die jetzt ihre Ziele, die Förderung von Demokratie, Rechtsstaat, sozialer Marktwirtschaft und hier in Europa der europäischen Integration hat. Diese Projekte führen wir in allen unseren Ländern durch und ich habe die große Ehre, aus Zagreb heraus für Slowenien und Kroatien verantwortlich zu sein. Bin auch deswegen heute Abend hier. Wenn man sich überlegt, und das haben wir heute während unserer Gespräche mit unseren slowenischen Freunden sehr intensiv getan, warum eigentlich in Europa und gibt es, also die Europäische Union, gibt es Alternativen, dann sind wir am Ende zur Ansicht gekommen, eigentlich gibt es keine. Ja, Europa ist ein Friedensprojekt. Europa sorgt dafür, dass wir von der slowenischen Grenze zu Kroatien bis nach Portugal reisen können, ohne einmal ihren Pass vorzeigen zu müssen. Europa sorgt dafür, dass ich in Kroatien mit meinem deutschen Handy telefonieren kann, ohne dass ich mein ganzes Monatsgehalt dabei verliere. Aber wenn man es sich geostrategisch und auch wirtschaftlich überlegt, dann gibt es auch weniger eine Alternative. Europa ist ein großes Projekt. In Europa leben zurzeit noch die 28 Staaten mit etwa 450 Millionen Menschen. Wenn man sich jetzt die größten Länder dieser Erde anschaut, China 1,4 Milliarden, Indien 1,2 Milliarden Menschen. Wie soll ein Land wie Slowenien mit 2 Millionen Menschen oder auch eines wie Deutschland mit 82 gegen einen solchen Staat? Ali Nemčija z 80 milijonami državami konkurira s takimi državami? 450 milijonov z enim največjih notranjih trgov na svetu, pa to lahko je. Zato je Evropa pomembna in zato vam bojo pa lahko vsi naši udeleženci javne tribune to še bolje razložili kot jaz. Vsi vemo, da je Evropa pred številnimi izzivi. Vsi pa tudi vemo, da če bomo stali pozitivni, če bomo skupaj delali, da bomo lahko tudi te izzive rešili. Fundacija Konrad Adenauer želi v Sloveniji, na Hrvaškem, danes večer in z drugimi prireditvami prispevati k temu, da bomo dosegli napredek. Našim prijateljem Zbora za Republiko se zahvaljujem, da to lahko danes naredimo prvič skupaj in veselim se razprave in pa prispevkov naših gostov in vsem želim lep večer. Hvala gospodu Heubachu. Sedaj pa prosim goste, da zasedejo svoja mesta. Gospod Podobnik, dr. Pöttering, gospod Janez Janša in dr. Milan Zver. Verjetno boste vsi se strinjali, da je dr. Pöttering tista oseba, ki nam lahko pove največ o sedanjem stanju v Evropi. On je namreč
od vsega začetka, ko so bile direktne volitve v Evropski parlament, to je 1979, je bil v parlamentu 35 let do 2014 in v času, ko je Slovenija predsedovala, to je 2008, je bil tudi predsednik Evropskega parlamenta. Torej z izkušnjami in znanjem nam lahko obogati večer in tudi pojmovanje sedanjih težav Evrope. Zato bi predlagal, da verjetno najbolje, da govorite z govornice, če želite, dr. Petering, izvolite, imate besedo. Sehr verehrter, lieber Spoštovani, dragi predsednik Franc Cukjati, zelo dobro se spominjam, ko sem bil predsednik Evropskega parlamenta, da sem smel obiskati tukajšnji parlament v Sloveniji in takrat je bil Franc Cukjati predsednik vašega parlamenta in lahko rečemo, da je bil zelo dober parlament, morda celo najboljši, ki ga je slovenski parlament kdaj imel. In zahvaljujem se, da ste me tako prijazno sprejeli. In pravkar je bil na moji strani, na moji levi, ne vem, če je to politični opis, je bil moj prijatelj Janez Janša. Gospod predsednik Cukjati je že govoril o tem, da je Slovenija bila predsedujoča Evropski uniji v prvi polovici leta 2008. In spominjam se naših številnih srečanj, ne le takrat v prvi polovici leta 2008, temveč lahko ste ponosni na to. Slovenija in njihov takratni predsednik vlade Janez Janša je bila prva država in on je bil prvi predsednik vlade, ki so od novih držav, ki so v Evropski uniji pristopili leta 2004, prevzele predsedstvo Evropski uniji. In to ostaja zgodovinsko Janez Janša. Ti boš vedno ostal prvi, ki je predsedoval Evropski uniji od novih držav. In v veliko veselje mi je, da tukaj srečam stare prijateljice in prijatelje, pa ne zato, ker bi bili stari po starosti, ampak to se nanaša na trajanje našega prijateljstva. Veseli me, da je tudi tukaj predsednik stranke Marjan Podobnik s svojim bratom Janezom. Zelo krasno je, da vaju tukaj vidim. Veselim se tudi, da je tukaj Milan Zver. Bila sva kolega v Evropskem parlamentu in tam opravlja odlično delo in upam, da bo on in drugi kandidati ponovno izvoljeni in da bodo lahko nadaljevali delo v Evropskem parlamentu. Zelo me veseli, da smo danes tukaj za Holgerjem Hajbahom in njegovimi sodelavci in sodelavkami, z Ivanom, naprimer. Kje je Ivan? To so res odlični sodelavci. Imena so včasih malce zapleteno, ampak Ivan pa gre. In fundacija Adenauer, tudi Helmut Kohl bi rekli, da opravljajo tako dobro delo tukaj v Sloveniji in na Hrvaškem. In vem, da se Slovenija in Hrvaška razumeta vedno bolje. In to je verjetno tudi posledica Evropske unije. Gospe in gospodje, lahko tudi rečem, dragi prijatelji, včeraj sem se pripeljal z avtomobilom iz Italije in veste, kdo je bil voznik? Nikoli nisem videl teologa ali duhovnika, ki bi tako odlično vozil avto kot gospod Ivan Štuhec, s katerim sem se včeraj pripeljal iz Italije. In dragi Ivan, poznava se od leta 1989 in nimaš le dobrih povezav z nebom, temveč si tudi zelo zakoreninjen na zemlji in mislim, da je to odlična kombinacija. Bili ste tako prijazni, da ste mi namenili 20 minut za moj govor. Gospe in gospodje, drage prijateljice in prijatelji,
Počutim se, da ste me bogato obdarili. Ko sem bil predsednik politične skupine Evropske ljudske stranke, se pravi Evropskih krščanskih demokratov in pa tudi evropske oziroma britanskih konzervativcev, ki so bili v naši politični skupini, zato so moji lasje še hitreje osiveli in postali beli, ampak pri krščanskih demokratih pa tudi lahko dobite sive in bele lase. Kot predsednik politične skupine sem govoril praviloma 6 do 7 minut v Evropskem parlamentu. In potem pa smo imeli starejšo kolegico iz Luksemburga. Po njej se imenuje bar v Evropskem parlamentu. Potem si lahko mislite, da gre za prav posebno osebo. In ona je imela le 1 minuto in potem je rekla: Hans Gert, daj mi 2 minuti od tvojega časa za govor, zato da bo tole malce bolj pravično v naši politični skupini krščanskih demokratov v Evropskem parlamentu. Torej, 20 minut je veliko časa in predlagam, če se strinjate, da ura začne teči zdaj. Zato za obračun mojega časa govora. Se strinjate? Odlično. Drage prijateljice in prijatelji, postanimo malo bolj resni. Predsednik Cukjati je prej govoril o tem, da sem imel ta privilegij, da sem bil od leta 1979 do 2014 v Evropskem parlamentu, se pravi od prvih volitev za Evropski parlament leta 1979. Slovenija je bila takrat še del komunistične Jugoslavije. In če bi mi takrat nekdo rekel, 1. maja leta 2004 bo do Slovenija, Estonija, Litva, Latvija, Poljska, Madžarska, Češka in Slovenija postale članice Evropske unije, potem bi rekel, to so sanje, to je vizija. In prej ali slej se bo uresničilo. Ne verjamem pa, da bo to za čas našega življenja. Da pa je to se uresničilo, drage prijateljice in prijatelji, to je čudež našega časa, naše generacije. In tudi danes, 7. maja leta 2019, se moramo iz vsega srca veseliti tega, da je Slovenija del proste, svobodne, demokratične skupine Evropske unije. Jaz se tega zelo veselim in Slovenija mora ostati močan sestavni del naše skupnosti vrednot v Evropski uniji. In tega ne rečem samo zato, da bi se z nostalgijo ozirali v preteklost, ampak to, da je bilo to politično čudo možno, da so nekdanje komunistične države, da lahko danes živijo svobodno, skupaj z Nemci in drugimi v Evropski uniji. To nam mora dati moč in pogum in pa odločnost za to, da rešimo tudi težave, pred katerimi stojimo danes. In prepričan sem, če želimo rešiti te probleme, te izzive, potem nam bo to tudi uspelo, kajti živimo v svobodni družbi, v družbi, ki pa je vedno znova ogrožena zaradi izzivov. Od Janeza Janše sem slišal, da je za otvoritev predvolilnega boja sem prišel tudi Manfred Weber. In rad bi se vsem v politični skupini zahvalil za delo, ki ga opravljate v politični skupini Evropske ljudske stranke. In spomnimo, če opravljamo to delo, zakaj to počnemo? Ne zato, da bi tukaj samo služili nekim interesom. Seveda so interesi pomembni, ampak, dragi prijatelji, najpomembnejše so naše vrednote. In naše vrednote so v jedru dostojanstvo vsakega posameznika. To je svoboda, to je demokracija, to je pravo in to je mir. In te vrednote nas povezujejo kot kristjane v politični skupini in v stranki Evropske ljudske stranke in tako mora biti in tako mora ostati tudi v prihodnosti. Na prvem mestu so naše vrednote in jedro naših vrednot je dostojanstvo vsakega posameznega človeka.
in živimo v miru v Evropski uniji. In če si naredil napako, in vsak naredi napake, potem je treba te napake sprevideti in tudi stati za njimi. Dolgo sem pri svojih govorih delal napako, da sem govoril o tem, 70 let miru imamo v Evropi. Ne, to ni res. Mir imamo v tistih državah Evrope, ki so se združili v Evropsko enoto. In takrat so bile to ustanovni očetje, Konrad Adenauer, Achille de Gasperi in Robert Schuman. In ko sem bil v Italiji, v Bologni, včeraj zjutraj sem o tem govoril z študentkami in študenti. Zunaj teh držav, ki so se združile v to evropsko skupnost, pa je bila vojna. Ti ljudje so si morali priboriti svojo svobodo na začetku 90-ih let, tudi v neke vrste vojaških spopadih. V 90-ih letih smo imeli vojne na Balkanu, imeli smo vojne zaradi Kosova. Danes imamo situacijo, ki je podobni vojna v vzhodni Ukrajini, potem, ko je Putin, predsednik Rusije, si pripojil Krim in imamo nemire v vzhodni Ukrajini. To ni Evropska unija. Tam se spori bojujejo z vojaškimi sredstvi, z nasiljem. V Evropski uniji je drugače. Mi to počnemo na miren način in tako mora tudi vedno ostati v Evropski uniji. In upamo, da bomo dosegli, da se bo mir razširil na celotno evropsko celino, kajti mir in svoboda sta tesno povezana in tudi zato gre pri volitvah 26. maja, ko bomo na novo volili Evropski parlament. Gre za mir in svoboda na naši celini. In zdaj, drage prijateljice in prijatelji, se moramo vprašati, katere so veliki izzivi sedanjosti. In verjetno največji izziv je vprašanje migracij. Slišal sem, da je skozi Slovenijo šlo 700.000 ljudi iz drugih celin. Morda so prišli iz težkih situacij. Moramo pa danes v Evropski uniji spoznati in tu moramo najti rešitev, kako bomo na eni strani ljudje, ki so politično preganjani in ki zaprosijo za azil in ki imajo pravico, da zanj zaprosijo, v Nemčiji je to zapisano v ustavi, da moramo ljudem, ki so politično preganjani, zagotoviti azil, če je njihovo življenje ogroženo ali če so vojni begunci. Torej, to je ena plat. Druga plat pa je, če se ljudje iz socialnih, iz gospodarskih razlogov podajo na pot, da moramo reči, ne moremo sprejeti na milijone ljudi iz Afrike na naši evropski celini. In zato moramo najti rešitev, neko ravnovesje, zato da bomo na eni strani pomagali ljudem, tistim, ki potrebujejo azil, zato ker jih preganjajo, na drugi strani pa tudi, da zavarujemo meje za tiste, ki nimajo pravice vstopa v Evropo, pa naj bo njihova situacija gospodarska in socialna še tako žalostna. In tu moramo najti neko pravilo, da bomo zunanje meje Evropske unije zaščitili in predvsem moramo tihotapcem, ki tem obžalovanja vrednim ljudem pomagajo, da se vkrcajo na čolne in ki tem tihotapcem še ogromno denarja plačujejo, njim moramo pomagati, da bo prišlo do urejenih migracij, ne pa da dovolimo kriminalcem, da vzamejo, da poberejo ves denar, reveži pa potem umrejo, ker se njihovi čolni potopijo v Sredozemlju. Zato moramo najti skupne rešitve in zato moramo skupaj delati. Kot nemški državljan lahko samokritično do svoje države rečem, probleme migracij smo pravzaprav dobro spoznali šele, ko je 800.000 ljudi prišlo v Nemčijo. Prej smo rekli, to je problem Italijanov, to je problem Grkov. Oni se morajo sami spopasti s tem. Zame Evropa pomeni, da če ena država Evropske unije ima nek velik problem in ga sama ne more obvladati, da je to problem za vse države Evropske unije. In tako jaz razumem evropsko solidarnost, da si med seboj pomagamo in vemo, da sodimo skupaj in
da lahko skupaj rešujemo svoje probleme in jih tudi moramo skupaj reševati. Reševanje vprašanja migracije od nas zahteva, da se jo lotimo in da najdemo rešitev, da bolje sodelujemo tudi z državami v Severni Afriki in pa tudi s Turčijo, zato da bomo našli rešitve in da ne bo na milijone ljudi prišlo k nam. Potem vidim tudi veliko potrebo v sedanjem času. Slovenija je del NATO, Nemčija je del NATO. Vemo, da se Amerika vedno bolj umika in Amerika s svojim predsednikom, prva dama prihaja iz Slovenije, mogoče imate tudi kakšen poseben stik z Belo hišo. Torej, gospe in gospodje, Amerika se dejansko želi malce potegniti nazaj. Ne vemo, kako se bo to nadaljevalo in zato moramo sami kot Evropejci v Evropski uniji oblikovati skupno zunanjo politiko, skupno varnostno politiko, skupno obrambno politiko. In sam osebno sem zelo za to, da svoje vojaške sile, ki jih imamo v Evropski uniji, združujemo zato, da bomo lahko skupaj delovali in se skupaj branili. Seveda si želimo dobro sosedstvo, dobrososedske odnose z Rusijo, ampak če Rusija krši načela mednarodnega prava, če dejansko ukoraka z zelenimi možmi, kot so na začetku rekli, na koncu smo videli, da so bili to vojaki, če s temi ukoraka v Ukrajino, potem ne moremo samo tiho gledati. Seveda si želimo partnerstvo tudi s Kitajsko, ampak doživljamo pa tudi, da je Ljudska republika Kitajska država, ki ima iz njihove vidike zelo pametno pobudo z svilnato cesto. In zato se moramo vprašati, ali ta pobuda oziroma to načelo sviljene ceste pomeni, da želi Kitajska imeti vpliv na celem svetu in tu moramo biti pozorni. Slovenija tega ne more narediti sama, Nemčija tega ne more narediti sama. Tega se moramo lotiti skupaj kot Evropska unija, če želimo, da nas jemljajo resno. Tudi Kitajska gre za komunistično državo in tam se ljudi podvržejo popolnemu nadzoru, tudi socialnimi mediji in le skupaj lahko to obvladamo. In potem si oglejmo našo sosesko. Slovenija ni Balkan. Slovenija je blizu Avstrije, tako tudi Hrvaška. Imamo pa Makedonijo oziroma Severno Makedonijo, kot se sedaj imenuje, in dobro je, da je končno prišlo do ureditve v zvezi oziroma rešitve v zvezi z imenom Severne Makedonije. Severna Makedonija želi v NATO in v Evropsko unijo, Albanija želi v Evropsko unijo, tudi Srbija, Bosna in Hercegovina želi v Evropsko unijo in Črna Gora želi v Evropsko unijo. Nisem strokovnjak za ta vprašanja, ampak če te države imajo evropsko perspektivo in jaz sem za, potem moramo zagotoviti tudi, da bodo te države izpolnile pogoje za to, da bodo lahko postale članice Evropske unije. In ne smemo dovoliti, da v državah ni pravega pravnega reda, ne smemo dovoliti, da v teh državah obstaja korupcija. Te države, če želijo biti članice Evropske unije, morajo upoštevati tudi načela Evropske unije, morajo biti pravne države, ljudje morajo dobiti pravico na sodišču, to mora seveda veljati tudi v Sloveniji in v Nemčiji in povsod. Slišal sem, da tukaj v Sloveniji obstaja sodba Ustavnega sodišča, da se morajo vse osnovne šole financirati, torej da morajo imeti javno financiranje. In če take odločbe in sodbe obstajajo, potem jih je treba tudi izvajati, zato da bodo naši otroci prejeli dobro izobrazbo, ne le v javnih šolah, temveč tudi v zasebnih. In pravni red je treba sprejeti in ga upoštevati in takšne odločbe je treba tudi uresničiti s političnimi odločitvami. Ne želim prekoračiti svojega časa, zato bi omenil še dve točki. Ko je Evropski parlament bil prvič izvoljen leta 1979,
praktično ni imel nobenih pristojnosti, razen pri vprašanjih proračuna. Kot mlajšega člana so me večkrat vprašali, zakaj sploh kandidiraš za Evropski parlament. Saj tam nimaš nobene besede v Strasburgu in Bruslu. Moj odgovor je bil, mi si bomo izborili naše pristojnosti, mirno se bomo borili za naše pristojnosti, Janez, in vsi tukaj, ki to danes tako krasno opravljate v različnih odborih. In potem smo imeli različne reforme v 80-ih letih s tako imenovano enotnim evropskim aktom. Italijani so tukaj imeli veliko odgovornost. V začetku 90-ih letih z Maastrichtsko pogodbo, ki nam je tudi omogočila skupno valuto. Potem z Amsterdamsko pogodbo, ki je Evropskemu parlamentu, tako kot Maastrichtska pogodba, zagotovila soodločanje enakovredno z vladami. Potem pa pogodba iz Nice, sprejeta decembra 2000, kjer je bilo določeno, koliko mandatov bo tudi Slovenija dobila v Evropskem parlamentu, koliko glasov bo prejela v evropskih institucijah in v svetu ministrov. In potem, in to je bila grozljiva izkušnja, neuspeh ustavne pogodbe leta 2005 pri referendumih, najprej v Franciji, potem na Nizozemskem, in potem smo dosegli, da je prišlo do Lizbonske pogodbe, in ta Lizbonska pogodba je začela veljati 1. septembra 2009 in šele in danes predstavlja kot neko ustavo za Evropsko unijo, in Evropski parlament je danes mogočen in vplivan, in ker je parlament mogočen in vplivan, je pomembno, da imamo v njem dobre poslanke in poslance, mlajše in starejše v tem parlamentu, in zato je tako zelo pomembno, da se ljudje udeležijo volitev, ker gre za našo prihodnost. Moramo preprečiti, da nacionalisti, ki se želijo vrniti v preteklost, da se okrepijo. Zato morajo biti naši volivci in volivke prepričani. Mi jih moramo prepričati, da se bodo udeležili volitev, da bodo politično močni, tako kot stranke, ki so danes tukaj zastopane, kajti to je predpogoj za dobro prihodnost. In gospe in gospodje, naj na koncu povem še to. Ko sem bil zdaj v Italiji, sem izvedel, da zgodovinske teste pri maturi, da so jih odpravili, torej preizkuse iz zgodovine. Mislim, da je to grozljiv razvoj. Če ljudje ne poznajo zgodovine, kako naj potem najdejo pot v prihodnost? Če ne veš, da je bila Jugoslavija komunistična, če ne veš, da je bil v Sovjetski zvezi totalitarni sistem, če ne veš več, da so bili v Nemčiji grozljivi nacionalisti, ki so ubijali Žide, če se vse to izgubi, vse to znanje izgubi, potem ne moremo imeti dobre prihodnosti. In zato pravim, zgodovinski pouk mora biti odločilni v naših šolah, zato da bodo naši otroci vedeli, kaj se je dogajalo v zgodovini, zato da se to ne bo ponovilo in da bomo lahko šli v mirno in svobodno prihodnost. In drage prijateljice in prijatelji, še zadnja pripomba. Nacionalisti, ki se želijo vrniti v preteklost, govorijo o identiteti narodov. Ja, tudi jaz mislim, da so naši narodi pomembni, ampak narodi niso najvišje na tem svetu. Najvišje na tem svetu je dostojanstvo vsakega posameznika. In dostojanstvo vsakega posameznika mora biti uresničena znotraj naših narodov in biti tam tudi priznana. In nimamo le identitete držav, kot sta Slovenija ali Nemčija. Po mojem prepričanju imamo najmanj 3 identitete. Imamo svojo domovino. Kdor živi tukaj v Ljubljani, ima domovino tukaj v Ljubljani, v tem čudovitem mestu. Včeraj in danes, včeraj zvečer s profesorjem Štuhcem in danes med kosilom ob čudovitem vremenu, kar seveda tudi
pomaga, saj Ljubljana dejansko zažari. Torej, vsej tej družbi sem se sprehodil po Ljubljani, ki je čudovita in tukaj imate svojo domovino. Hkrati pa ste tudi državljani Slovenije in vaše državljanstvo, slovensko državljanstvo vam omogoča tudi oziroma posreduje tudi evropsko državljanstvo, se pravi domovina, očetnjava in Evropa, vse to sodi skupaj. Kdor pa vidi le svojo domovino, je ne bo ščitil. Kdor svojo državo, svoj narod postavi nad vse ostale, bo postal nacionalist. Nacionalizem pa praviloma vodi do vojne. In kdor občuti le kot evropejec ali evropejka, ta pa nima korenin. Zato je to povezano. Ljubljana, domovina, očetnjava Slovenija, Evropska unija, Evropa. Vse to je povezano in potem imamo odgovornost tudi napram svetu. In najpomembnejše, dragi prijatelji in prijateljice, je, da naše spore, ki jih vedno imamo, v vsakem mestnem svetu so razprave, v vsakem parlamentu so razprave. In Janez Janša kot vodja opozicije in želim mu, da bo spet postal predsednik vlade Slovenije, kajti ko je bil on predsednik vlade, je bil to dober čas za Slovenijo in dragi Janez, želim ti, da bi spet postal predsednik vlade. Torej potekajo razprave in oziroma mnenja so različna. In to je normalno v demokraciji. Odločilno pa je, da te nesporazume, ta dialog, te razprave rešimo mirno in jih vodimo mirno na podlagi prava. To je nekaj, kar je zgodovinsko novo v Evropski uniji. Imamo pogodbe. Včasih se preveč stvari uredi v Bruslu. Jaz se včasih hecam in pravim, tukaj v Ljubljani je vse v redu, ampak to je potem izjema. Ampak na vseh ravneh se delajo napake. Ampak to, da si prizadevamo za rešitve problemov na podlagi prava, in to pomeni po mirni poti, to je zgodovinska novost, ki je prišla z evropsko enotnostjo in povezanostjo. In zato moramo biti hvaležni in se moramo mirno boriti za to, da bo tako ostali, da bomo mi, Slovenci, Nemci, Hrvati, Francozi in vsi ostali mirno sobivali v prosti in svobodni in mirni Evropi. In to je želja za nas vse. In potem bomo imeli tudi dobro prihodnost v 21. stoletju. Hvala lepa. Hvala dr. Peteringu za res izčrpno in zelo zanimivo predstavitev. Sedaj pa prosim dr. Milana Zvera, on je vodja slovenskega dela Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu in bi bil vesel, če nam spregovori. Hvala lepa, spoštovani gospod predsednik dr. Cukjati, spoštovani predsedniki, gospod Janša, dr. Pöttering, gospod Podobnik, dragi moji kolegi na naši skupni SDS, SRS listi, Alja, Alenka, Franci, Romana in Davor, dragi vsi, ki ste danes prišli sem. Torej, letošnje evropske volitve sovpadajo z 15. obletnico vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Lahko si postavljamo vprašanje, kaj smo dobili s tem vstopom, ali smo to dobro izkoristili. Jaz sem prepričan, da smo. Slovenija je v tem obdobju močno razširila svoje gospodarstvo. Z vstopom v Evropsko unijo smo dobili tudi dodatni trg, gospodarstvo lahko nastopa, trguje v tem prostoru, ki mu je omogočilo tudi, da se je moderniziralo. V političnem smislu smo pridobili določene pristojnosti in funkcije, ne samo 8 poslancev in ne samo enega komisarja, ampak tudi možnost, da od časa do časa tudi vodimo svet Evropske unije. Dobili smo, 7 do 15 milijard evrov, ki smo jih pridoma uporabili pri razvoju lastne infrastrukture, tudi človeškega kapitala.
praktično ni slovenske občine ali večjega slovenskega kraja, kjer ne bi pisalo, to je bilo zgrajeno s pomočjo evropskih sredstev. Vendar se človek nekaj ob tem vpraša, ali je to, kar smo dobili, moč, denar, stavbe, infrastrukturo, dovolj, da smo lahko ponosni za Evropsko unijo. Ivan Cankar je pred več kot 100 leti postavil neko tezo, ki nas je očarala, še ko smo študirali, in je dejal, slovenski kmet je po kulturi bližje furlanskemu in tirolskemu kot pa srbskemu. S tem je ogovarjal jugoslovanskemu vprašanju takrat, ko je nastajala prva Jugoslavija. Takrat je rekel, to je lahko zgolj politično vprašanje, kulturno pa ne. Kulturno je slovenski narod umeščen v srednjo Evropo in zahodno Evropo. Kaj bi danes porekel o tem? Bral sem intervju dr. Pötteringa izpred 2 let, ko je odgovoril na vprašanje, kakšna bo Evropa čez 20 let, in on je govoril, odvisno, kako bomo branili svoje vrednote. Jaz sem prepričan, da je Evropa, da je najmočnejše čtivo, še bolj od milijard evrov in političnega pozicioniranja, ravno kultura tista, ki nas najbolj povezuje. Hvala Bogu, Evropa temelji na kulturni raznolikosti in prav je tako, na jezikovni raznolikosti. In danes imamo Slovenci zagotovljen miren kulturni razvoj v okviru Evropske unije. Ampak Evropa je skozi stoletja razvila tudi nekaj, to vezivo, ki nas mora ohraniti tudi v prihodnje, ne glede na trke, ki prihajajo tudi od zunaj. Že tudi Evropska pogodba, pa tudi drugi dokumenti kar jasno izražajo to skupno kulturno bit Evropske unije. Večkrat govorimo, da se je evropska kultura razvila na podlagi judovsko-krščanske religije, antične filozofije, rimskega prava, razsvetljenstva, nekateri bi dejali tudi racionalizma, in skozi stoletja razvila določen sistem vrednot, ki so pomembne za našo kulturo. In to so človekovo dostojanstvo, svoboda, enakost. In na podlagi vseh teh smo razvili še določene politične principe in cilje, kot so mir, blaginja, razvoj, demokracija, vladavina prava. In to je tisto, kar drži Evropsko unijo najbolj skupaj. Ta pripadnost tem skupnim jedrni kulturi, kot jo imamo. Vendar, kot je že moj predhodnik tako lepo opisal, najboljši govornik v Evropskem parlamentu, verjetno v zgodovini Evropskega parlamenta, smo pred določenimi izzivi. Pred trki, ki prihajajo tudi od zunaj. Mi smo 8-odstotna civilizacija. 8-odstotna civilizacija. In ni zagotovo, da nas v daljni prihodnosti ne bo tako imenovana sinik civilizacija, kitajska, ali islamska civilizacija, ki je ortodoksno precej nekompatibilna z našo civilizacijo, lahko presegla ali pa celo premagala. Prav zato moramo veliko vlagati ravno v to skupno kulturno jedro Evrope in prav tako mi Slovenci moramo vlagati v našo kulturno substanco, če hočemo preživeti kot enakovreden narod v Evropski uniji. Zato nas čaka ogromno dela, ne samo mediji, ne samo politika, tudi izobraževalni sistemi, tako ali drugače bi morali vzgajati tako za demokracijo, za demokratično kulturo, kot za zavedanje lastne identitete. Prej moj predhodnik govoril o 3 identitetah, človek jih ima še kakšno sebstveno identiteto, ima družinsko identiteto, lokalno, regionalno, nacionalno, evropsko, lahko tudi globalno, če hočete. In se ne izključujejo. Lahko si dober Slovenec, lahko si dober Evropejc, lahko si dober pripadnik lokalne skupnosti, vaške skupnosti ali karkoli. Večkrat rečem, to je tako, kot če imaš 3 otroke in imaš rad vsakega po 1/3, ampak imaš rad vsakega 100%. Torej, boj za identitete je ključen v naši kulturni civilizaciji. Biti
Tudi osebna avtonomija je v naši civilizaciji najbolj razvita in ravno na tem moramo graditi tudi svojo prihodnost. Res je, da se Evropejci mehko razlikujemo tudi od Američanov, imamo določene razlike, ampak vendarle skupaj oblikujemo našo kulturo in našo civilizacijo in ta je, že kot je Huntington dejal, v tem stoletju podvržena klešom, trkom, konfliktom. Ni nenavadno, da je Jean Monnet, eden od ustanoviteljev Evropske unije, on je vplival na gospodarsko povezovanje, na oblikovanje skupnosti premoga in jekla. Kasneje je dejal, da bi začel pri kulturi, če bi še bil enkrat v poziciji, da ustvarja Evropsko unijo. Torej, kulturni moment, boj za lastno identiteto, nacionalno in tudi evropsko in druge, je ključen, če hočemo ohraniti svojo kulturo, svoj jezik, svoje narode, močno Evropo na podlagi močnih držav članic. Hvala lepa. Hvala dr. Milanu Zveru. Sedaj pa prosim Marjana Podobnika, predsednika Slovenske ljudske stranke, da nam spregovori. Spoštovani visoki gostje, spoštovani organizatorji, spoštovani vsi zbrani. Prav lepo, toplo vas pozdravljam v svojem imenu in v imenu Slovenske ljudske stranke. Čez nekaj dni, 12. maja, bo minilo 31 let, ko smo bili kot Slovenska kmečka zveza, kot prva demokratična politična stranka po drugi svetovni vojni ustanovljeni v Unionski dvorani, in ta dogodek bomo obeležili v Krškem, na Taboru, kamor ste tudi vsi prav lepo povabljeni. Jutri pa bo minilo 30 let od Majniške deklaracije. In v tej deklaraciji smo Slovenci takrat med drugim povedali, da je glede na zgodovinska prizadevanja slovenskega naroda za politično samostojnost slovenska država lahko utemeljena le na spoštovanju človekovih pravic in svoboščin, demokraciji in družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in v skladu s človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Formalno smo večino teh ciljev dosegli, dejansko pa žal na mnogih področjih, od pravne države, enakosti pred zakonom, do učinkovite borbe proti korupciji, primerljive kakovosti življenja, ne glede na to, kje v Sloveniji živiš, in še marsikaj, žal še zdaleč ni uresničeno. Naslov je Slovenija evropska država. Če bi moral najkrajše predstaviti glavne naše programske stebre, ki izhajajo iz vsebine programa Evropske ljudske stranke, potem bi bili to naslednji: spoštovanje sočloveka, družine, dela, lastnine in domovine. Spoštovanje sočloveka. Tu bi posebej izpostavil pomen prizadevanj za kulturo življenja in nepristajanje na kulturo smrti. Spoštovanje družine. Družino jemljemo kot vrednoto in kot temelj obstoja naroda in skupnosti, tudi naše evropske civilizacije. Spoštovanje dela. V prvi vrsti pomeni to spoštovanje ljudi, ki delajo, si z delom zagotavljajo pogoje za življenje za sebe, svojo družino in drugih, ki jim dajejo delo. Tu bi še posebej izpostavil obrtnike, podjetnike, kmete. Kot glavne zaposlovalce in glavno jamstvo za dolgoročen stabilen razvoj države in družbe. Zato je pomembno, da imajo vzpostavljene pogoje, da lahko uspešno delajo, da jim omogočimo z ustrezno debirokratizacijo, z možnostmi
pavšalnih obdavčitev in z drugimi pogoji uspešno tekmovanje na evropskem in svetovnem trgu. Mi tudi posebno izpostavljamo pomen prehranske varnosti, tu se srečata interes mesta in podeželja, interes države in interes širše skupnosti. In ko gre za spoštovanje domovine, smo v našo resolucijo napisali, da nam gre tudi za slovenstvo, ki je dobilo trden dom v novi slovenski državi in nas povezalo s Slovenci v zamejstvu in po svetu. To je bila vizija, ki nas je navdihovala in zavezovala, ko smo gradili državo Slovenijo. Tu vidimo smisel naše osamosvojitve in demokracije. V čem je evropskost Slovenije, naše domovine? Ta je v naši odprtosti, v naši duhovni tradiciji in v naši lastni nacionalni identiteti. Mi smo trden člen Evropske ljudske stranke, ki je glavna povezovalna sila Evropske unije in tudi kot Slovenska ljudska stranka bomo naredili vse, kar je v naši moči, da tako tudi ostane. Naslov tribune, ki v širšem sklopu govori o razpotju, na katerem sta Evropa in tudi Slovenija kot evropska država, pa morda govori tudi že o razpotju med biti ali ne biti, o razpotju med ostati ali ne obstati. Zato je pomembno govoriti o vrednotah kot o evropskih vrednotah. Pomembno si je upati spregovoriti o pomenu krščanstva, ne da bi s tem izrazili kakršnokoli pretenzijo po vračanju v čas pretežne verske homogenosti. Pomembno je zrelo govoriti o pomenu krščanstva kot o duhovno-kulturni tradiciji našega prostora, ki je bistveno opredeljevala in še danes soopredeljuje našo bit. Potrebno je obenem biti odgovoren in v imenu odprtosti ne enačiti kultur, kot da so enake. So pač različne, nekatere zelo različne. Zato je pomembno, da povemo, da ko sprejmemo ljudi, ki prihajajo iz zelo različnih kultur, pričakujemo, da spoštujejo nas način življenja in to, kar našo evropsko kulturo zaznamuje. Evropa potrebuje močno ljudsko stranko, ki zna reči mi. Dokler se bomo bali reči mi Evropejci, če se bomo bali reči mi Evropejci, bo ideja Evropske unije vselej na trhlih tleh. Prav tako pa se ne smemo bati reči mi Slovenci. To dvoje je povezano, kajti šele trdna in močna Evropska unija nam v sodobnem globalnem svetu najbolj omogoča reči mi Slovenci, ne da bi se bilo nam ob tem trebalo odrekati drugim nacionalnim ciljem. Izraz velike politične modrosti bo, če bodo evropski politični akteri in stranke prepoznali pomen in potenciale Evropske unije ter nujnost obstanka Evropske unije. Upam si trditi, da Evropska ljudska stranka to modrost skuša izkazovati in jo bo izkazovala vedno bolj. Tragičnost našega časa bi bila, če bi se zgodil kakšen od črnih scenarijev razpadanja Evropske unije, propadanja Evrope ob večinskem soglasju, kaj so glavni problemi, žal pa hkrati ob zelo različnih ocenah, kako jih reševati. Na primer, vprašanje že omenjenih nezakonitih migracij. Jaz verjamem, da moramo biti polno solidarni z begunci, ki kot matere z otroki ali starci prihajajo iz vojnih območij. Po drugi strani pa smo prepričani, da je potrebno meje za nezakonite migracije neprodušno zapreti in jih obravnavati tako, kot se obravnava vsako nezakonito početje. Le dosledno varovanje zunanjih meja Evropske unije bo dalo možnost za polno odprtost notranjih meja med državami Evropske unije, kar je ena od najpomembnejših pridobitev
te povezave. Upam in verjamem, da čeprav gre za izjemno zahtevno vprašanje, da se bomo uspeli tako znotraj strank in celotne Evropske ljudske stranke o tem poenotiti. Predvsem pa želim posebej izpostaviti, čeprav Evropska ljudska stranka z nami, njenimi članicami ni idealna, je zanesljivo daleč najboljša izbira. Je največje jamstvo za obstoj in razvoj Evropske unije kot prostora miru, varnosti in blaginje in daleč najboljši okvir za sedanjost in prihodnost Slovenije, prav tako kot prostora miru, varnosti in blaginje. Zato smo si, še zaključim, v Slovenski ljudski stranki prizadevali za sodelovanje in skupen nastop vseh treh strank, članic Evropske ljudske stranke iz Slovenije. Veseli smo, da smo na koncu oblikovali močno skupno listo Slovenske demokratske stranke in Slovenske ljudske stranke. Verjamemo, da je to najboljša pot za zmagovit rezultat Evropske ljudske stranke, zmagovit rezultat naše skupne liste SDS in SLS v Sloveniji in za uspeh vsake posamezne stranke, saj se skupnim nastopom najbolj zmanjša nevarnost za škodljivo izgubo glasov. Skupnim nastopom Slovenske ljudske stranke in SDS smo pokazali tudi zmožnost sodelovanja, kar krepi politično zaupanje v državi in želimo si, da bi se okrepilo tudi zaupanje ljudi v politiko in povečalo udeležbo na volitvah. Naj ob koncu povabim vse, da smo v času te kampanje aktivni državljani in volivci in da v okviru naših življenjskih krogov, doma v družinah, na delovnih mestih, v pogovoru med prijatelji in znanci širimo zaupanje in vabimo vse, da gredo v čim večjem številu na volitve v Evropski parlament 26. maja. V skupni listi SDS in SLS imajo odlično izbiro, naj bo ta izbira zmagovita v dobro Slovenije in Evrope. Hvala gospodu Marjanu Podobniku, predsedniku Slovenske ljudske stranke. Sedaj pa vabim še gospoda Janeza Janšo, predsednika Slovenske demokratske stranke. Torej lep dober večer vsem skupaj. Hvala za tako lepo udeležbo na temo, ki mogoče na prvi pogled ne izgleda ravno zanimiva. Mislim pa, da so predgovorniki pred mano že dokazali, da je lahko takšna in da mogoče lahko k temu tudi sam malo prispevam k nadaljevanju, predvsem pa v nadaljevanju kasneje mogoče svojimi vprašanji tudi vi. Zdaj, ko si pogledamo in se zamislimo nad naslovom te javne tribune, tega našega današnjega srečanja, se jaz najprej spomnim na čase, ki jim pravimo danes zlati časi, in jim bomo verjetno še nekaj časa tako govorili, tistih let, takoj potem, ko je Slovenija stopila skupaj še z ostalimi novimi članicami v Evropsko unijo in ko je vse izgledalo idealno. Slovenci smo se, kot smo takrat rekli, s plebiscitno večino odločili za članstvo v Evropski uniji, z nekoliko manjšo večino za članstvo v NATO. Dosanjene so bile neke sanje. Tisti rezultat je bil dejansko veličasten, čeprav neke vzhičene proevropske proslave takrat, ko smo imeli referendum, pravzaprav ni bilo. Mi smo bili takrat opozicija in kot opozicija smo organizirali proslavo ob vstopu v Evropsko unijo. Levica, ki je takrat imela vlado, ki je pravzaprav si lastila zasluge za vstop v Evropsko unijo, ni pripravila ničesar. Se spominjam takratnega predsednika Evropskega parlamenta, predhodnika Hans Gerta Peta Coxa,
ki je bil na obisku v Sloveniji, pa je hodil tam po stari Ljubljani in iskal kako proslavo, ne? Pa je potem najdel nas na Prešernovem trgu in se nam je pridružil. Je rekel, kje je pa državna slovesnost, smo rekli, to je to. Zdaj, zakaj to omenjam? Zaradi tega, kar bom povedal v nadaljevanju, ampak najprej še nekaj stavkov na osnovo tega, s čemer sem začel. Zdaj, tistih prvih let se spominjamo tudi potem, da je takrat recimo Evropska ljudska stranka organizirala kongres, katerega geslo je bilo Evropa vrednot. In smo sprejeli neko resolucijo, ki je danes zelo aktualna, pa je nihče več ne prebere. Slovenci smo stopili v Evropsko unijo, ki ni zgolj neka tehnična skupnost, razširjen trg z neko birokratsko vladavino, ampak je to neka skupnost, ki je politična povezava in vsaka politična povezava temelji na nekih vrednotah. Zdaj, ko danes gledamo nazaj na tiste čase, se nam zdi, da se je v tem času, ki je minil, to nekako porazgubilo. In vsaka skupnost, ki porazgubi ali pa kjer se pojavijo dileme o temeljnih vrednotah, zaide v krizo. In to, čemur danes pravimo zapletene razmere, Evropa na razpotju in tako naprej, ima korenine v tem dejstvu, v vprašanju vrednot. In to vprašanje ne bo rešeno čez noč. Ga pa Evropa mora začeti reševati, sicer bo Brexitu sledil še kakšen odhod. Jaz mislim, da je zdaj prišlo do streznitve, da smo lahko prej optimisti kot pesimisti, da pa še prej preden govorimo o tem, da je Evropa v krizi, pa da v Evropi to ni v redu, pa tisto ni v redu in tako naprej, opravimo svojo domačo nalogo. In tukaj smo Slovenci v zagati. Zdaj, lahko si razpravljamo o tem, kdo je za kaj kriv, pa kdo je bil dlje časa na oblasti in tako naprej, ampak zdaj, ko govorimo o Evropi, o Evropski uniji, je Slovenija ena celota. Zdaj, za odločitve, ki se pri nas sprejemajo, naši partnerji v Evropski uniji, za njimi ne gledajo te ali druge vlade, te ali druge stranke, gledajo pač Slovenijo. Tako kot mi za tem, kar se dogaja na Irskem ali pa zaenkrat še na Otoku ali kje v Latviji ali v Estoniji. Kdo od vas ve, ker stranka vlada v Estoniji? Vladajo liberalci, ampak ni važno, ne? Gledamo na državo, na narod, na nekoga, ki je z nami v tej povezavi in ga tako ocenjujemo. In jaz mislim, da Slovence v odnosu do Evrope, ki je na razpotju, zagotovo najprej čaka domača naloga. Da bomo bolj razumeli, če jim govorim, predlagam, da si pogledamo en video posnetek, ki je dolg 5 minut, pa mogoče še nekaj sekund več. Zdaj naši gostje bodo morali poiskati sedeže, mislim, da lahko dobimo še kak stol, ker od tukaj se ne bo videlo. Ker, ko bomo videli ta posnetek, mislim, da se bo dalo potem z nekaj stavki razložiti to domačo nalogo, ki čaka na Slovence v odnosu do Evrope. Zdaj se opravičujem tistim, ki ste to že videli. Jaz sem to videl večkrat, pa ko sem včeraj to pogledal, se mi je zdelo potrebno, da še enkrat vidimo.
samo na ruševinah imperializma. Brez boja proti lastni izdajalski kapitalistični gospodi se zatirani narod ne more osvoboditi. Bratstvo in mir med narodi morata biti rezultat boja, ki bo porušil imperializem. 72 let kasneje se za enake vrednote in pravičnejši svet zavzemamo drugače. Smo si krivi, kad smo stili u Evropa, če tudi smo vedli, da ta banda laže pa roba. Zdaj šefi naši so največji neprijatelji, jo s pravom in banditi ali pa kar kravatarji. Je banda kravatarska, pa zdaj mi vsa Evropa ravbarska. Če je pobim cajnari, ki žalujo s cigane, zato bom jaz stražniku, ker nas domakih vzame. Na zdravje kravatarji, na zdravje Evropa! Smo pa torej nadvse ponosni, ker nam je danes dopoldne predsednik Republike Borut Pahor vročil odlikovanje Zlati red za zasluge. Hvala vam, da ste nas počastili s tako visokim odlikovanjem. Zdaj mislim, da razumete, ne, o čem sem prej govoril. Evropa ima mnogo problemov. Veliko stvari je za rešitev prihodnje, ampak mi imamo bistveno več. In v bistvu, ko se zavemo, ne, kje smo, ne, ko se zavemo, kje smo, ko odstranimo politično korektnost, pa leporečenje, pa fraze in tako naprej, ne, potem lahko realno ugotovimo. Slovenija je po času, kar je vstopila v Evropsko unijo, razen tistih prvih 4 let, šla, kar se tiče evropskih vrednot, nazaj. Dokler se je Slovenija pogajala za članstvo v Evropski uniji, je tako imenovana slovenska levica bila previdna. Zelo previdna in takrat so bili narejeni tudi realni koraki naprej v demokratični tranziciji. Ko naenkrat te kontrole ni bilo več, ko so se počutili
Zdaj smo noter, kdo nam karkoli more, ne je šla stvar nazaj in še vedno gre nazaj. In ko stvari realno pogledamo, danes bi se morali pravzaprav Slovenci Evropi opravičiti za vse to, kar smo v Evropo prešvercali. Ker za naše partnerje vseeno, da je tukaj na vladi in tako naprej, ker smo pač ena država, ena članica. In to je zdaj naša domača naloga, ki nas čaka. Lahko naštejem še mnoga dejstva. Zdaj, to je posnetek iz prireditve pred 6 leti. Ampak v zadnjem tednu je bilo v Sloveniji najmanj 50 prireditev za podobno vsebino. Prireditev, kjer so sodniki slovenskih sodišč delali odprto reklamo za kandidate socialistov za evropske volitve. V ponedeljek na pikniku z kandidati SD-ja za evropske volitve, naslednji dan pa na sodišči, kjer nas sodijo. In potem pravijo, to je neodvisno sodstvo, ki se ga ne sme kritizirati. Zdaj, to je danes Slovenija. Slovenija je na bistveno večjem razpotju, kot je Evropska unija. Zdaj, en takle dogodek, po mojem mnenju, Hans-Gert v Berlinu ni možen. Mogoče je možen, kje na kaki privatni zabavi levice, kjerkoli. To je bil dogodek, kjer je bil predsednik vlade, predsednica vlade, predsednik države, predsednik ustavnega sodišča, pol vlade. Dogodek, ki ni trajal 5 minut, kot je ta posnetek, ampak 4 ure, ki ga je prenašala nacionalna televizija, se pravi bil to mainstream, ki je še danes v arhivu nacionalne televizije. Če kdo misli, da je to fake, naj si ogleda cel posnetek. Na YouTube je, mislim, so 4 ure, je 200.000 ogledov. Skupaj ne tega originala, se pravi tistih, ki so navdušeni nad tem. V slovenskem parlamentu imamo stranko, ki za vzor družbenega razvoja postavlja Venezuelo, ne glede na to, kaj se tam dogaja, in jo volijo predvsem mladi ljudje. Se nad tem treba pač resno zamisliti. Skratka, Slovenija je na večjem razpotju kot Evropska unija, pri nas je več stvari narobe kot v Evropski uniji. V interesu Slovencev je, da se Evropska unija ohrani v prihodnjem mandatu. Nas čaka, če zdaj govorimo o stališču tega, da je tudi Evropska unija na razpotju, stabilizacija po Brexitu, po migrantski krizi in po vsem tem, kar je načelo samo substanco, na osnovi katere so ustanovni očetje, v glavnem vsi krščanski demokrati, zasnovali Evropsko unijo. Potem nas čaka neko obdobje, kjer ne potrebujemo nekih novih avantur, pa raznih programov, kot jih, predstavlja francoski predsednik, o tem, kako to še bolj integrirati, ali kot jih predstavljajo liberalci, ki pravijo, ključni problem Evrope je v tem, da se je v Bruselj predalo premalo suverenosti. Dajmo vso suverenost v Bruselj, pa bodo vsi problemi rešeni. Zdaj ljudje ne mislijo tako, ne v Sloveniji, ne v Nemčiji, ne v Franciji. Kakršnakoli avantura ali v eno ali drugo smer je v bistvu največje ogroženje Evropske unije. Potrebno je čas stabilizacije, zato da se je opolj naredilo nekatere potrebne korake naprej, kot je dejal dr. Milan Zver. Nemogoče je pričakovati, da bo Evropska unija močna, če so države članice šibke. Pred kratkim je bil tukaj na obisku nekdanji predsednik Evropskega sveta Herman Van Rompuy in je rekel natančno to. Spremljam politiko iz penzije, gledam tole zadevo, spominjam se zlatih časov, tudi mi danes pravimo zlati časi, ko so bile razprave v Evropskem parlamentu drugačne, ko je Hans-Gert Pöttering, ko
ko je nagovarjal tiste, ki smo na novo prišli v Evropsko unijo, dejal, dobrodošli v naši družini, Evropa je ponovno združena, nov čas je pred nami, čas optimizma. Ravno v tej dvorani, mislim, da je imela Evropska ljudska stranka sestanek biroja oziroma poslanske skupine. To je bil prvi tak velik politični dogodek za našo politično družino v Sloveniji. Naša politična pot v Evropo se je začela takrat. Hvala za vso podporo na tej celi poti. Ampak ne govorim o tem, govorim o tem, da se je na nek način v tistem času vedelo, kaj so vrednotni temelji, koliko je od tega, kaj je od tega odvisno, in se je veliko pričakovalo tudi od te velike širitve. Ampak danes, ko se oziramo nazaj in gledamo tudi na svoje dolgove, se je treba vprašati, koliko teh novih držav članic, poleg Slovenije, tudi prešvercalo v to Evropo, razne neplačane račune iz preteklosti, neopravljeno tranzicijo, in danes je to vse na kupu. Na začetku se to ni videlo, danes se to enostavno vidi. Torej, potrebna je neka stabilizacija in roke stran od raznih projektov, kako na hitro reformirati Lizbonsko pogodbo, delati nove ustavne pogodbe. Za nič od tega v tem mandatu ne bo prostora. Proevropske sile so po mojem mnenju vse tiste politične sile, ne glede na to, kakšen politični predznak imajo, ki vidijo prihodnost svojih držav v Evropski uniji. Takšni, kakršna je po Lizbonski pogodbi, takšni, kot si jo predstavljajo, vsak ima pravico do svoje predstave, ampak če je skupen okvir evropski, potem ni nobenega razloga, da bi nekoga, ki nekoliko drugače razmišlja o Evropi kot mi, proglasili za neevropskega in za nekoga, ki ga je treba praktično izgnati. Pred Slovenci pa, kot že rečeno, je najprej domača naloga. Eden od problemov, ki ga imamo tisti, ki smo člani Evropske ljudske stranke, je, da s to našim prijateljem težko razložimo situacijo, ki je v Sloveniji. Veliko se govori o problemih nekaterih drugih postkomunističnih držav v vzhodu ali v srednji Evropi, ampak, gledajte, jaz mislim, da ne boste našli nobenega dogodka na Češkem, Madžarskem, na Poljskem, Slovaškem, mogoče v Romuniji, pa tudi to dvomim, jutri sicer potujem tja in bom preveril, v Bolgariji, na Hrvaškem, ali celo v Srbiji ali v Črni Gori, ki nista članice Evropske unije, kjer bi bil možen takšen dogovor. Boste našli nobene druge države, kjer bi odkar je država v Evropski uniji, je več ali manj istega zunanjega ministra in v času 2 mandatov enkrat obišče Berlin, 2-krat Pariz, nikoli Washington in 13-krat Moskva. Tam sodijo. Torej žal, za razliko od tega, kar marsikdo misli izven Slovenije, slovenska levica ni proevropska. Zdaj veste, zakaj sem omenil Petra Koksa, ki je po Ljubljani iskal proslavo, takrat, ko smo se Slovenci odločili za vstop v Evropsko unijo, in to proslavo je organizirala Slovenska demokratska stranka, ne pa levica, ki je bila takrat na oblasti. Če se celoten levi politični establishment zbere v dvorani, kjer je 5000 ljudi, kjer ni nobene slovenske in nobene evropske zastave, in navdušeno ploska ansamblu, ki poje Evropa je bando lopov. Potem pa gre v Bruselj, pa pravi, da so proevropski. Marsikdo to naseda. Potem veste, v čem je problem. V vseh teh momentih, ko
je Slovenija potrebovala na poti bolj uspešne tranzicije, kako spodbudo od zunaj, ne. Ko smo bili deležni kakega v glavnem blagega nasveta, to pa to naredite reformo pravosodja, ne zafurajte bank, tako kot zdaj in tako naprej, je naenkrat slovenska levica postala nacionalistična, v negativnem smislu besede, to je naš nacionalni interes, nihče nas ne bo učil, ne bo prišla trojka k nam, pa nas učila, mi pač naših vrtičkov ne damo, ne bomo naredili te reforme, takrat je bila Evropa banda lopov. Ko se poskuša nas umestiti nekam, kjer nismo, skrajni rob ličnega prostora, takrat so mi nacionalisti, oni so pa proevropski. In žal, moram reči, v to situacijo smo prišli tudi zaradi tega, ker smo mi velikokrat imeli premalo poguma, da stvari poimenujemo z pravimi besedami. Ker pa slika pove več, gibljiva slika pa še toliko bolj. Sem vam pokazal še enkrat ta video, ki ste ga sicer videli. Ampak če boste pogledali čez 3 leta, da se spet vprašali, to možno. Pa se je to res zgodilo. Ker se slika neka drugačna slika. Torej, čaka nas zahtevna domača naloga. Tiste, ki kandidirate na skupni listi Slovenske demokratske stranke in Slovenske ljudske stranke še posebej, veseli me, da smo združili moči v tem projektu, če bi, kot je dejal kolega Marjan Podobnik, uspeli združiti se 3 stranke na skupni listi, ki spadamo v Evropsko ljudsko stranko, potem bi lahko že vnaprej malo slavili danes, kjer tako imenovana slovenska levica gre na te volitve razdrobljena. Stopni pragi so visoki, lahko bi združeni račune na 60% mandatov. Zdaj se bomo morali boriti trdo za vse, torej danes ne bomo slavili, ampak se bomo pripravljali na tisti, ki smo danes tukaj tudi na političnem zborovanju, čeprav je gospod Cukjater rekel, da to ni politično zborovanje, ampak kandidati ste tukaj, predsedniki strank smo tukaj, gospod Hojbah iz politične fundacije Konrad Adenauer je tukaj, hvala lepa za vso pomoč v tem zadnjem času še posebej. Tudi to je Evropa, tista Evropa, ki smo si jo želeli takrat, ko smo vanjo vstopili. Zelo cenimo to sodelovanje, res je izjemno dragoceno. Včasih je, vedno je pomembno ne samo to, kdo kaj reče, ampak tudi od kje pride tisti, ki kaj reče. Slovenci še posebej to cenimo. Torej, dvakrat hvala za vso to pomoč in za sodelovanje. Skratka, pred nami ni neka proslava, čeprav verjamem, da bomo večer nadaljevali tudi v bolj prijetnem vzdušju in da bo ta video hitro pozabil, ne pa nauke iz njega. Kandidatkam in kandidatom pa želim še posebej srčen boj. Mislim, da smo tukaj vsi zbrani tudi zato, da jim damo dodatno motivacijo in spodbudo. In 26. maja je tista prva priložnost, da popravimo svoj dolg tako do Slovenije, kot tudi do Evrope. Hvala. Da nas je prizemljiv, ampak veste, zavedati se situacije je prvi korak v izboljšanju. No, ampak sedaj, kot je bilo omenjeno, imamo mi tudi skupno listo. Ja, pogledajte se že na steni in bi jaz prosil, da vsak pride za govornico in reče 2-3 stavke tako, da vas vidimo v živo. Zdaj, doktor Milan Zver,
lahko se odpoveš temu, ampak prosim za govornico 2-3 stavke in nas lepo pozdravi, ne? Predvsem poudarek je prijazen pozdrav. To je prijazen pozdrav. Prejle sem pozabil povedati. 26. maja si želim, da vladajoči garnituri malo otežimo položaj pri njihovem demokratičnem deficitu. Namreč zadnje volitve so se izgubili in imamo dobro listo, sposobno, dobro kombinacijo izkušenj in mladosti in jaz sem prepričan, da jim bomo ravno to naredili. Torej še enkrat jih bomo premagali. Hvala lepa. Izvolite. Hvala lepa za besedo, prav lep in prijazen pozdrav vsem skupaj. Seveda sem zelo ponosna, vesela, da sem lahko del te liste, res je, to je ena zelo kakovostna lista in veseli me tudi to, da smo zbrali, bom rekla, modrost in uspeli demantirati vse tiste, ki so nam ves čas govorili, da je Slovenska demokratska stranka, stranka, ki se ne zna povezovati. Mi smo dokazali ravno nasprotno. Verjamem, da bo to zmagovita kombinacija. Borili se bomo mi kandidati do, bom rekla, 26. ko bo pravzaprav prava anketa, ki bo pokazala, koliko je naša vrednost. Naše vrednosti pa seveda ne bodo ocenjevali drugi, ampak jo boste ocenjevali vi, naši prijatelji, naši volivci. Mi lahko rečemo samo to, da bomo z vsemi svojimi močmi si prizadevali, da bomo uresničili ne samo vsa vaša pričakovanja, ampak tudi vsa pričakovanja pravih Slovenk in Slovencev, ki seveda imajo za svojo vrednostno podlago tiste vrednote Evropske unije in Slovenije, za katere se borimo vsi skupaj od našega vstopa v Evropsko unijo. Pa da zaključim z pravzaprav mislijo, ki mi je ves čas, ko gledam tale naslov, prihajala nekako na misel. Tukaj je zapisano Evropa in z njo Slovenija na razpotju. Ampak, ko smo na razpotju, je pred nami več poti. Odločiti se moramo za eno, ampak težko se odločimo, če pred seboj nimamo cilja. In seveda verjamem, da mi cilj imamo in da je ta cilj tisti pravi, ki bo ohranil naše evropske vrednote, našo kulturo in našo bit. Hvala lepa. Hvala, tu nagovorim. Drugič, najlepša hvala za to, da imamo tako močno skupno listo. Sam sem ponosen na to, da sem že drugič na skupni listi dveh EPP strank. Še bolj vesel bi bil, če bi se spomnil to, kar sta dan že predsednika dejala, da bi mogoče bilo že letos slovenska lista sestavljena iz vseh treh EPP strank v Sloveniji. Mogoče pa to je izziv za naslednji mandat. Ta mandat, na volitve, na katere vstopamo, so, kot je bilo že rečeno, velik izziv. Sam sem prepričan še sedaj potem, ko sem si prej kar vrsto let nabiral izkušnje, tako kot je bilo rečeno, najprej v svojem lokalnem okolju, nacionalnem okolju, zadnjih 5 let tudi na evropskem okolju, da so to zelo pomembne volitve, da je pomembno to, da smo združeni tisti, ki delimo iste vrednote in ki predvsem verjamemo, da je Evropa naš skupen dom in sem zato trdno prepričan, da ga bomo tudi skupaj dobro gradili. Hvala tudi vsem trem kolegom, ki smo bili že doslej skupaj v Evropskem parlamentu za odlično sodelovanje. Prepričan sem, da bo Evropska ljudska stranka bila ponosna na rezultat tudi po letošnjih volitvah in da bomo zagotovo zopet ena izmed tistih delegacij, ki bo imela velik procent, tako kot smo do zdaj najmočnejša delegacija s tem, ko zasedamo 5 od 8 poslancev. Naši stranki izkoristil bom to, ker sem pač glavni organizator tabora v Krškem, kjer bomo s ponosom predstavili celotno listo,
da vas z tega mesta tudi povabim. V nedeljo ob 11. Se začne ta naš tabor, ob 12. je tisti slovesni del, na katerem nas bosta nagovorila oba predsednika, na katerih se bo predstavila lista in zelo vesel bom, če bomo že v nedeljo malce dali straha tistim, ki konkurirajo z nami. Lep večer še naprej in hvala Kasu, hvala gospod Cukjati iz Zbora Republike za današnji dan. Hvala. Gospa, ta prvo moramo upravičiti Franca Kanglerja. Tudi on se ni mogel udeležiti naše tribune, pa verjetno ne iz razloga, da ga spet kakšna policija že lovi in podobno. No, vsekakor pa gospa Alenka Forte, izvolite, prosim vas za par besed, da nas prepričate, koga bomo volili, ne? Spoštovani visoki zbor, spoštovani visoki gostje, ko poslušam plemenite gospode iz Evrope, pogrešam kakšno gospo med njimi. Torej, želim si, da bi bila Evropa dejansko nam vzgled, da v politiki tudi ženske in prav mogoče tudi ljudje iz vsakodnevne prakse dobimo priložnost, da mogoče udejanjimo svoje videnje boljše države, pa tudi boljše Evrope. Predstavitve gospodov pred mano so me najprej razveseljevale, dr. Pöttering. Potem pa naš predsednik, ki pravzaprav je odprl tisto globoko rano v nas, ki jo vsi vsak dan živimo, in pravzaprav vsi govorci in vsi vi danes v meni zbudite neko hudo hrepenenje in me dajete neko hudo moč, da se je vredno boriti za dobro Evropo in za boljšo Slovenijo. In jaz kot človek, kot zdravnik, ki, če mi bo dano, da vstopim v Evropski parlament, ostajam zdravnik in bom z enakim vzgibom, kot sem upravljam svoj poklic, do sočloveka upravljala tudi vlogo v Evropskem parlamentu. Torej, vedno v borbi za človeka, vedno spominom na to, od kje prihajamo in kam želimo. Torej, neizmerno hrepenenje je v meni, da bo Slovenija in Evropa to, kar si želimo. Mir, svoboda, dostojanstvo. Hvala. Hvala. Sedaj pa prosim Davorina Kopše. Njemu ni treba hoditi, ne, on se lahko pripelje. In izvolite. Spoštovani zbrani, dober večer. Herzlich guten Abend noch einmal. Hvala, ker ste prišli, z veseljem vam rečem par besed. Namreč danes so nam izdali navodilo, da moramo se predstaviti od 3 do 4 stavkih, mogoče jaz se bom tega navodila držal. Kandidiram na skupni zmagovalni listi, česa se zelo veselim, sem ponosen in želim odnesti svoj dober glas v Evropo. Ne glasen glas, ampak dober glas. Hvala lepa. Hvala in še gospa Alja, izvolite na govornico. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz zastopam mlajšo generacijo, pa vendarle bi danes želela deliti z vami nekaj, kar je zelo pomembno, ker je prav, da vztrajate, da še organizirate kakšno javno tribuno in da tudi mladim podate to, kar nam morda šolski sistem ne poda. Da jaz danes stojim tukaj, je dokaz, da vi delate dobro. To, da jaz razumem, na kakšnem razpotju je Slovenija, je dokaz to, da delate dobro. In hvaležni smo vam za to, kajti to, da bo Slovenija
močna članica, moramo tudi mladi stopiti skupaj in pokazati in biti aktivni, ampak če nimamo nekih pravih podatkov, če nas vzgajajo morda z nekimi napačnimi informacijami, takrat, ko smo najbolj dojemljivi za te stvari, hitro zgrešimo. In moramo biti sami toliko aktivni, da vemo ločiti, kaj je dobro in kaj ne. Tako da vztrajajte še naprej in jaz upam, da bomo tudi mladi dokazali, da je Evropa naša prihodnost in množično odšli na volitve, tako da apeliram na vse, ki imate v družinah kakšne vnuke, otroke, da jih povabite na volitve, kajti to bo odločalo. Hvala. Hvala tudi Ali. No, in s tem smo pri kraju z našo tribuno. Ne bomo se šli vprašanja in odgovore, ker potem boste hudi. Vsekakor pa najlepša hvala za našega osrednjega gosta, dr. Pötteringa in Konrad Adenauer Stiftung, da je pripomogel k tej tribuni. Pa seveda našim predsednikom Slovenske ljudske stranke in Slovenske demokratske stranke. Vsem našim čudovitim kandidatom na listi, pa seveda vam, dragi gosti,